Lepo pozdravljeni. Na več kot 3300 voliščih po celotni državi smo v nedeljo odločali o novih občinskih vodstvih in sicer za prihodnja 4 leta. No in seveda smo jih tudi dobili, zato besedo predajam obema županskima kandidatoma, vse kar se tiče mesta občine Slovengradec, tako zmagovalcu kot seveda tudi poražencu. Torej najprej iskrene čestitke za ponovno izvolitev. Seveda me zanima, kako komentirate torej tako volitve, kakšna se vam je zdela sama kampanja? Hvala lepa za čestitke. Najprej se želim zahvaliti vsem volivcem, ki so mi naklonili zopet zaupanje in s tem polni mandat. Odgovornost je velika, odgovornost tudi do tistih, kar ena tretjina jih je, ki so zaupali svoj glas proti kandidatu. Trudil se bom, da tudi njihovo zaupanje predobim. Komentar o volilni kampanji na trenutke je bila malo nizka, ampak mislim, da na koncu smo nekako držali nivo in kampanja se je stekla korektno. Tokrat imate prvič polni mandat, torej pravkar ste nekako zaključili torej ta polovični mandat, nekaj dela ste torej prevzeli še od bivšega župana. Kakšni so zdaj koraki, ko imate polni mandat, torej 4 leta pred seboj? Ja, predvsem je zdaj polnem mandatu možno veliko kaj več postoriti. V tem polletnem polovičnem mandatu je bila usmerjena pozornost v pripravo, zasnovo nekih projektov in tudi programa za 4-letno mandatno obdobje. Ta mandat torej omogoča izvedbo tistih programov ali pa programskih ciljev, ki so bili tudi predstavljeni v volilni kampanji in ki menim, da bojo prinesli novo kvaliteto mestne občine Slovengradec. Mestni svet se je kar nekoliko prevetril. Kako komentirate torej izide, nove svetnike? Prvi vtis je kar soliden, nekaj svetnikov je ostalo starih, prišli so novi obrazi, veliko več ženske v občinskem svetu, tudi dobro. Jaz sem optimist, mislim, da bomo dobro delali. Kako pa komentirate torej volitve za mestni svet, predvsem te preferenčne glasove? Premali vpliv preferenčnih glasov še vedno, kajti volitve, sam razglasni del je bil premalo viden, preveč nepregleden in težko je najti ljudi na seznamih in potem obkrožiti številko pri listi ali stranki. In zato menim, da so volitve še vedno precej proporcionalne, torej strankarski vpliv ali pa vpliv vrstnih redov, ki jih določi stranka, premali vpliv volivcev. Samo še volilna udeležba. Slovengradec velja za eno tistih mestnih občin, ki je dejansko imela večjo volilno udeležbo kot pa recimo nekako povprečje Slovenije, a vendarle dejansko lahko realno rečeva, da še vedno mala volilna udeležba. Torej, kako spodbuditi ljudi, da gredo na volišča, da oddajo svoj glas, da je dejansko to dolžnost nekako? Ja, jaz mislim, da bomo morali iti v to smer, da bo še v večji meri prišlo do predčasnih glasovanj. To je po mojem udoben način za ljudi, tisti, ki imajo pač za vikend neke načrte. Sicer pa mislim, da je volilna udeležba v naše mestne občine zelo dobra, kar 20% višja od povprečja v Sloveniji. Tako da tukaj ni potrebno biti zaskrbljen, v drugih občinah pa seveda so rezultati takšni, ki govorijo o velike nezainteresiranosti. Torej, kako komentirate izide volitev? Ja, tako je, kakor so se odločili ljudje, prav je, se pa to je najvišja stopna demokratičnih odločenja. Jaz bi se zahvalil vsem volivkam in volivcem, ki so dali glas zame, ki so vame verjeli, ki so verjeli v to, da lahko te projekte, ki sem jih začel, tudi speljem do konca. No, te možnosti sedaj nimam, ko nisem izvoljen. Čestitam pa gospodu Času za to zmago in mu želim uspešnega vodenja mestne občine, pa tudi mu želim, da bi te projekte, ki so začeti, dokončal, ker so projekti vitalnega pomena za nas, ki tu živimo, za mlade, za starejše, tako da bi bilo prav, da gre po tisti poti naprej. Za katere projekte, torej na kaj konkretno apelirate? Poglejte, tu je seveda veliko projektov, od razširitve doma starostnikov do nadaljevanja obvoznice, do aktiviranja poslovne cone Ozare in pa ne nazadnje tudi terme. Slovenjgraške terme so pomembna stvar, so nek generator novih delovnih mest in ta mrtev kapital, ki leži tam, je treba aktivirati in ga je treba spraviti v življenje. Ko ste že sami omenili terme, sami ste dejali v času volilne kampanje, da imate celo investitorje. Ste razmišljali, da bi morda aktualnemu županu pomagali s temi investitorji? Vsekakor. Poglejte, jaz pripadam temu mestu, pripadam tem ljudem. Ne glede na to, na izid volitev, jaz bom še
še vedno vsemi močmi deloval za dobro vseh nas, ki tu živimo. Tudi, če bi kakorkoli gospod Čas želel moje pomoč ali kako sugestijo, sem na voljo, ker jaz nikamo ne grem, bom ostal tu in želim, da se skupni močmi dobro razvija stvar naprej. Torej, trenutno ste v pokoju, ostali boste verjetno v pokoju. Kaj boste dejansko počeli? Ja, pogledajte, seveda, zdaj sem aktivno upokojenec. Veliko stvari je še, veliko načrtov še za življenje. Vem, da je življenje prekratko, da bi lahko vse realiziral. Vendar bom tu ostal, bom delal za mogoče športno društvo, mogoče kulturno društvo, humanitarne organizacije, tako da bo zanesljivo moj prispevek še naprej viden. Tu v tem kraju. Tudi mestni svet se je pravzaprav dokaj prevetril. Kako komentirate recimo izide volitev za mestni svet, te nove liste, ne nazadnje tudi novi obrazi? Ja, vse je dobro, ta prevetritev je dobra. Mislim, da je kar 15 novih obrazov v občinskem svetu. Verjetno na začetku bo malo krča, potem pa, ko bojo spoznali stvari, potem pa sem pripričan, da bo ta občinski svet deloval dobro, v dobro vseh nas, da bo predvsem v njihovih očeh človek, ki mu je treba nuditi vse, manj se podrejati kapitalu, kar je bilo do zdaj že malo čutiti. Torej, kapital je podrejen in položajo pri ljudeh. Človek je na prvem mestu. Boste sodelovali aktivno za listo za mesto in podeželje? Do zdaj me tudi lista ni podpirala, jaz sem odprt za vse, ne samo za to listo, tudi za ostale politične stranke. Sej nekaj znanja, nekaj izkušenj imam, če bo kdo želel to izkoristiti, jaz bom rade volje in pridem to tudi pomagal in na tak način ustvaril neke pogoje za dobro delo. No, iz političnega parketa pa se selimo h kraljici športa, k atletiki. Druga osnovna šola v Slovengradcu je že četrto leto za povrstjo organizirala državno ekipno prvenstvo in sicer iz atletike za osnovne šole. Zato besedo predajem organizatorki in županu. Torej, Slovengraška druga osnovna šola že četrto leto za povrstjo organizira to finale, pa me zanima, kakšen je torej organizacijski postopek. Res je, naša šola leto že četrtič pripravlja tole tekmovanje. Vsi učenci se najprej udeležijo regijskih tekmovanj in na podlagi rezultatov se potem uvrstijo na državno tekmovanje. Koroška tudi letos, torej celotna Koroška, vseh 12 občin ni zmogla zbrati ene same samcate ekipe. Pravzaprav razočaranje za vse nas, ki bi želeli navijati za svojo torej domačo koroško ekipo. Ja, lejte, mogoče je razočaranje za tiste, ki mogoče ste šele danes prvič tule pa spremljate tekmovanje. Morate vedeti, da smo imeli 22. oktobra regijsko tekmovanje, da so v bistvu vse šole tekmovale na regijskem tekmovanju, vendar na državno tekmovanje se pa res uvrstijo samo 12 šol iz cele Slovenije. Prva šola je precej dolgo časa bila na tem, da bo danes tu prisotna, vendar jim je na koncu nekaj točk zmanjkalo. Ne? No, tudi lani sem bila na tem ta enakem finalu, tudi lani torej ni bilo nobenega iz koroške ekipe, pa me zanima, kaj mislite, da bi bilo potrebno postoriti, kje morda dati več energije, da bi lahko imeli nekoč nekje torej tudi koroško ekipo? Ja, lejte, sej ni problem v potem, da bi koroška ekipa kakšna prisostovala. Morate vedeti, da tule so praktično zadaj klubi, a ne? Da učenci samo z delom v šoli zelo težko nadoknadijo, bom rekla, zaostanek za tistimi, ki trenirajo atletiko vsak dan, a ne? In da na vseh šolah imamo dobre posameznike, ki bi bili konkurenčni na svojih disciplinah, ker pa mora šola sestaviti popolno ekipo, to se pravi za vse discipline, teke, skoke in mete, potem pa tu ponavadi zmanjka kakšen rezultat. Ne? Sem morda pravilno razumela med vrsticami, da na nek način pravzaprav apelirate tudi na občine, da bi na nek način lahko pomagale, pripomogle torej različnim klubom, da bi vendarle lahko imeli torej kakšno ekipo en dan. Ja, tako kot se atletski klub bori za svoje, bom rekla, udeležence oziroma za športnike, ki trenirajo v klubih, se tudi drugi klubi borijo. Zaenkrat očitno imamo malo jedro, iz katere bi lahko izbirali vsi klubi, res najbolj
boljše tekmovalce. Ne? Torej prav, kar se je začelo finale atletskega tekmovanja, v svojem govoru ste povedali, da je pravzaprav atletika torej kraljica športa, hkrati pa obžalovali, da na celi Koroški torej nimamo ene ekipe. Ja, res obžalujem. Imamo veliko dobrih atletov, zelo lepe dosežke uspevajo dosegati, ampak osnovne šole na Koroškem, na celi Koroški niso pripravile ekipe ali pa se niso uvrstile. Jaz upam, da bo to naslednje leto že bolje. Sicer pa ste v govoru dejali, da, tudi, da šport ni le na stezi, tudi pod vodo. Na kaj konkretno ste apelirali? Ja, padalci so otvorili to tekmovanje in takoj mi je padla ideja, da se pri nas šport odvija tudi v zraku in zakaj se ne bi še pod vodo, seveda pa rabimo jezero. Aha, in to je to torej kakšna obljuba tako? Ja, jaz mislim, da ta obljuba je uresničljiva in bom delal na tem, da se bo čez nekaj let to tudi možno, da bom to možno izvajati v Slovenjgradcu.
No, zaradi lokalne politike, ki je bila osrednja tema naše oddaje več kot dejansko mesec dni, vam dolgujem prispevek radioamaterskega kluba v Slovengradcu, ki letos obeležuje kar 40 let svojega delovanja. No, kot zanimivost lahko povem, da sta prepovedani temi vera in politika, kar jih, kot so mi seveda v šali zaupali, ohranja vitalne in mladostne. Torej, kako ocenujete letošnje tekmovanje? Je bil ponovno takšen odziv, toliko tekmovalcev, toliko vezi vzpostavljeni, kot se še spominjamo seveda v lanskem letu? Ja, seveda. No, letošnje leto je bilo sploh posebno, ker letošnje leto je imel Radio Klub Slovenj 400 let obletnico Radio Kluba delovanja in seveda prireditev Field Day, tako vsako leto, tudi letos. Moram reči, da smo imeli letos malo težave z vremenom, predpostavljanje tabora je sicer malo deževalo, ampak nič hudega. To je pač Field Day. Kar se tiče rezultatov, smo izredno zadovoljni, kajti več kot 180 vez smo naredili več kot v lanskem letu. Dejansko čisto točno število je 666 zvez. Torej šestica je vaša številka. Ja, pravi, da je to hudičevo število močno, smo pa hudičevo dobri. Kakšno je bilo pa torej število tekmovalcev, 666 vez, kot rečeno, število tekmovalcev, torej samo sorazmerno me seveda zanima, je torej večje kot v lanskem letu? Ja, to težko rečemo, kaj te rezultati bo znani šele približno čez ene 3 mesece, uvrstitev našega kluba bo znala šele čez 3 mesece, kaj te zdaj imamo 14 dni, da vdamo dnevnike, dejansko cel svet mora dati dnevnike v 14 dneh in potem bo šele rezultati, Nemška zveza radio amaterjev, pa se vzame ta čas, potem pa to objavi čez cirka, tako sem rekel, 3 mesece. Za vse tiste, ki morda ne poznajo vašega tekmovanja kljub 40-letnici, kot ste sami dejali, morda na kratko v preprostih besedah, kaj je torej namen tega tekmovanja, kaj pravzaprav sploh počnete na tem tekmovanju? To tekmovanje je pravzaprav edinstveno tekmovanje na svetu, kajti to je simulacija naravnih nesreč, katastrof. Kajti dela se v naravi, dela se obvezno pod dodatnim napajanjem agregati, kuha se na terenu, to se pravi, baza kot baza sama ne sme biti postavljena preko 24 urah, kot se tekmovanje začne. In to je nek unikum v radioamaterstvu. Opremo, ki jo uporabljate, ste tudi tokrat izdelali sami? Načeloma ja, antenski sistemi smo izdelali sami. Moram podariti pa tudi to, da je slovenska vojska nam letošnje leto prišla pomoč za stolpi in tudi za svojo telekomunikacijsko tehniko, ki je predstavila širši množici. Bilo je zelo zanimivo. Dejansko pa, antenski sistemi smo naredili sami, antene naredili sami, postaje pač tako vsako leto, malo zastarele, pa kljub temu gre. Pa kljub temu 666 vez, kot rečeno. Konkretno za vse tiste, ki morda si želijo obiskati vaš klub, kje se nahajate in kdaj imate morda kakšen dan odprtih vrat? Ja, vsi so dobrodošli. Sedež kluba je Celjska cesta 21, dejansko vsak petek zvečer, v poletnem času, od 7 zvečer smo tam, obvezne klubske ure so pa vsak prvi petek je pa to, vedno smo tam. Teda vsakega, ko zanima naša dejavnost ali radioamaterstvo ali se želi vključiti v naš klub, je vedno dobrodošel. To se pravi v petek, vsak petek od 7 ure naprej. Nadaljujem s prispevkom Učni sadovnjak, ki je projekt slovengraškega sadjarja Jožeta Santnerja. No, gre za plemenito in dejansko aktualno idejo o tesnejšem sobivanju z naravo. V projektu sodelujejo tako strokovnjaki, kot tudi profesori in študentje obeh biotehničnih fakultet, kot seveda ne nazadnje tudi ljubitelji narave. V naši občini so v projekt vključene vse osnovne šole, tudi vrtci. No, lahko povem, da na kolesarski stezi proti Mislini lahko opazite že kar 58 sadnih dreves, ki so jih seveda posadili s to akcijo, ob Celjski cesti pa skoraj toliko. Zdaj pa vas vabim, da si ogledate nekaj utrinkov iz zadnje akcije. Thank you.
Festival Mlade kulture, ki ga organizirata tudi letos Avstrijsko društvo Future Icons in Kulturno društvo RAUM iz Slovenj Gradca, se odvija že četrto leto za povrstjo. No, v ta namen bodo mladi iz treh držav, torej Slovenije, Avstrije in Madžarske, ustvarili skupaj svetovno priznanimi uličnimi artisti. Torej, Festival Mlade kulture, ki poteka v treh državah, kako je prišlo do sodelovanja? Do projekta dejansko je prišla iz potrebe, čisto enostavno iz potrebe, da mladi rabijo tudi prostor, ki se lahko ustvarjalno izražijo. In dejansko z Fürstenfeld, z enem kolego Norbert Lip, ki vodi tam en društvo, se je vsako leto malo širo festival. Tako da dejansko letos je prvič uradno mednarodno, drugi leti je bil bolj ali manj informalno, iz lastne moči smo šli, smo organizirali vse skup, letos Evropska unija podpira celoten projekt in sigurno pomembno še reči, da ni samo RAUM-u, Slovenija torej, sodeluje in Avstrija, ampak je tudi mesto Krment v Madžarsko, ki sodeluje, tako da letos bojo 15 Slovenci, 15 Avstrici, 15 Mađari in še dodatno dva Italijanke so se zanimale mlade, da tudi naj grejo zraven. Torej 15 iz vseh treh držav, kot smo slišali, sodeluje pri tem projektu, katere bodo vodili torej trije priznani, svetovno priznani ulični artisti. Kateri so torej ti tri artisti in nenazadnje, kako bodo potekale delavnice? No, artisti so umetniški vodja letošnjega festivala je Dan Botlek, Nizozemc. En priznan ulični umetnik, kot rečeno, on dejansko no, ustvarja med ljudmi v urbane okolje. Pol imamo še, moram malo prebrati, Sumo iz Luksemburga, en priznan sprejer, dejansko pure grafiter, in ena venezolanka, čakajte, da vidimo, Limorena aka Mosta iz Venezuela, ki dejansko ena mešana tehnika uporabi od kolaže, uporabi stvari, ki najde spraying, stenciling, torej za šablonami delati. In potekale bojo na ena stran malo teoretsko, tak da se ima tudi politični diskurs, ker se letos festival je pod odkrilom, pod tema konc, mislim, prva svetovna vojna in dejansko konc več, zadnja več narodna država, in začetek nacionalne države. V tem smislu je interesant, ker dejansko mi smo zdaj v ene točki, ki želimo odbrniti pa vse skup države na nek način v ene evropske skupnost spraviti. Torej, je v nek način tudi politično interesant in tisto politično temelj, tisto družbeno temelj, dejansko naj bi se najdel v likovne izrazi, v delih mladih. Torej, tisto bo ena stran, potem seveda osnovne stvari, kak spraying, kak se nadijo šablone, kaka distanca od stene, kake tehnike in tako dalje, to bojo seveda naši umetniki spravili. Ena zgodovinarka bo malo tisto zgodovinsko del naredil in jaz bom poskusil, mislim tudi kot docent, če tak želimo, tudi poskusil malo moderirati, no, da ostane se ni preveč teoretsko, ni preveč praktično, da imamo ena zdrava mešanica, ki dejansko združuje te mladi, ker to je bistveno, da se oni zastopajo, da oni razvijajo nekaj lastnega. Ob koncu pa še v Koroško galerijo likovnih umetnosti, ki je za nekaj dni postala zaključna postaja mednarodne potujoče razstave. Besedo predajam koordinatorki slovenjgraške prireditve. Sedma mednarodna potujoča oziroma zaključna postaja in sicer bodi umetniki graj se z mano, kaj je pravzaprav to? Ja, tokrat gre za zaključno razstavo natečaja za otroško risbo Igraj se z mano, ki jo prireja Center Janeza Levca in pa Društvo za kulturo inkluzije.
Prva razstava je bila sicer že v začetku leta v Cankarjevem domu, potem pa ta razstava potuje po slovenskih ustanovah, knjižnicah, galerijah, šolah in tako naprej. Torej, zaključna razstava je bila ravno v Slovenjgradcu, v Koroški galeriji likovnih umetnosti. Seveda me zanima, če se je odzval tudi kakšen Korošec. Torej, so sodelovali tudi bržkone koroške šole, vrtci? Ja, na samem natečaju je sodelovalo v bistvu kar večina koroških šol in vrtcev ter ostalih zavodov. In pa tudi na samem programu danes smo sestavili iz koroških šol oziroma sodelovala je gimnazija Slovenjgradec, gimnazija Ravne, potem srednja šola Slovenjgradec in Muta, prva osnovna šola Slovenjgradec, tretja osnovna šola Slovenjgradec, VDC Muta in VDC Slovenjgradec. Mislim, da sem se povedala. Kako je potekal današnji dan? Najprej smo, ko smo se zbrali, smo imeli spoznavne oziroma socialne igre, da so se udeleženci med seboj spoznali. Potem v drugem delu smo pripravili delavnice, 6 različnih delavnic. Eno izmed njih smo pripravili mi kot Koroška galerija likovnih umetnosti in sicer strip. Potem ostalih 5 delavnic pa so pripravili udeleženci mednarodne mladinske izmenjave, ki jo gosti center Janeza Levca, trenutno so v Radljah in so prihajali iz različnih držav, tako da so tudi na tak način skozi njihove delavnice smo spoznavali tudi njihovo kulturo, tako so se zvrstili recimo škotski plesi in pesmi, potem so izdelovali keltske znake, pa origami, pa potem so slikali na rjuho, delali tudi grafite, to mislim, da je vse. Ja. Kaj pravzaprav to vrstno druženje spodbuja in seveda na kakšen način? Ja, to je v bistvu spodbujanje druženja oziroma navezovanja stikov neke socialne integritete oziroma inkluzije oseb s posebnimi potrebami z običajno oziroma z večinsko populacijo, da se družijo, da so vključeni v družbo, da so del tega. No? Hvala za vašo pozornost, ostanite še naprej v naši družbi, v tem trenutku pa le še srečno.